Ker smo približno pred letom dni kot izvajalci pogrebno podjetje Maribor pričeli z gradnjo regijske postnice. Danes z svečanostjo in z veseljem v bistvu odpiramo ta del. Na nek način gre za simbolično predajo zgrajene postnice ministrstvo za delo in družino, socialno družino. Mestna občina Maribor je lastnica zemljišča in tudi pobudnica nekako ideje, da se v severovzhodnem delu Slovenije, da je v severovzhodnem delu Slovenije izgrajena ta regijska postnica v sodelovanju z ministrstvom za delo in socialno družino. Tako bi prosila podžupana gospoda Deniča, da